Pozdravljeni rejverke in rejverji, moje ime je Žak. Pozdravljeni, moje ime je Luka. Torej, pozdravljeni v povsem novi oddaji v okviru organizacije Factory of Sound FOSTV, kjer bomo govorili o najtrših zvrsteh elektronske glasbe, predvsem o hardcoreu in hardtechnu. Občasno pa se bomo dotaknili tudi drugih zvrsti. O zvrsteh, ki so nam zelo pri srcu, ki jih vsakdnevno z veseljem poslušamo in obiskujemo, te najtršje zabave doma in po tujini. Za začetek pa vam z Luko želiva srečno, zdravo in veselo leto 2021, naj bo boljše kot prejšnje, ki nas je postavilo pred pravi izziv, tako fizični kot psihični. Ja, zabav ni bilo, druženja ni bilo, prišel je čas spletnih zabav, ki so na začetku še delovale, danes pa samo še čakamo, kako bomo lahko spet ponovno zažurili v klubah, kot se spodobi. Ja, leto 2020 nam ni bilo usojeno. Luka, kako si ti preživel leto 2020 v karanteni, ko smo bili večinoma časa zaprti in ni bilo zabav? Jaz vem, da sem ga zelo težko. Ja, jaz sem bil doma v sobi, imel sem svoj zvočnik in reval, dokler se je dalo. Pa naj se za začetek predstaviva, kot že rečeno, moje ime je Žak Lavora Wolf, prihajam iz mrzlega kraja Bovca. Projektu sem se pridružil zato, ker se mi zdi zelo zanimiv in rad bi, da se rave scena na Slovenskem razvija še naprej, sploh pa hardcore. Jaz sem Luka, prihajam iz Kobojla in tako, kako je rekel moj prijatelj Žak, jaz bi tudi, da se ta rave scena v Sloveniji lepo razširi. No, to je bilo na kratko, več o naju pa si bomo pogledali v naslednjem video prispevku. Kaj si predstavljam pod besedo rave? Divja zabava, plesanje do jutranjih ur in pobeg od vsakdanjika. Rave nas povezuje, ljudi, tu je pač ljubezen, tako da, ja, tako si jaz predstavljam besedo rave. Pod besedo rave si predstavljam veliki zvočniki, velika dvorana, veliko ljudi in amazing light show. S to sceno me je spoznala mama, ker je nabijala skozi hardcore muziko doma, tako da sem se s to sceno spoznal že pri zelo mladih letih. Moja prva zabava je bila pa v Slatenku, pri Bovcu, Odvod. Tako da ja, nepozabna noč, bil je zakon, sicer je bila komerciala, ampak smo dali tudi tu skozi. Rave sceno sem spoznal preko enega mojega prijatelja. Na začetku sem si mislil, kaj je to, kakšna vrsta muzike je to, kdo si lahko to sploh posluša. Na to sem ratal ful zasvojen s to muziko vsak dan. Moj prvi rave je bil Nova Gorica Reload event in tam je vrtela Fernanda Martinez, tako da je bil kar amazing rave. Občutek je bil fenomenalen, prisotnih je bilo polno emocij, a tisto noč sem vedel, da bom tu nadaljeval še naprej. Bil sem živčen, bilo je nekaj novega za mene, tako da sem bil kar malo na nervozni strani, ampak na koncu se je lepo speljalo in je bil res nepozabna noč. Obe dve zvrsti sta mi zelo dobre, ampak če že moram zbirati, bom zbral hardcore, zato ker pač s hardcorem sem jaz začel. Meni je seveda bolj hardcore for life. Ima bolj basa, močnejše kikse in na splošno je samo agresivna muzika, ker samo lahko pozabiš na probleme in samo uživaš v tem momentu. Zame je to sproščanje, uživanje s prijatelji ob dobri glasbi in seveda žura, ne? Bil sem že na dveh dogodkih v tujini, oba dva sta se odvijala v Nemčiji.
Plani za naprej so pa, če nam bo korona dopustila, da se grem na Nature One, na še en festival v Nemčiji, Echelon, če vam morda poznate. Ne smem pa pozabiti na največji hardcore festival v Sloveniji, Alles kaputt. Upam, da se bojo odvili vse dogodke in da bo šlo vse po načrtih. Da, zanima me en dogodek v tujini, Nature One. In imamo namen iti z mojim prijateljem Žakom, upam, da nama uspe. Plani za naprej, ja, bomo videli, kako bo. Imamo zelo dobre DJ-je za hardcore in hard techno muziko, ampak primanjkuje nam zabav in plesov za žure in festivale. Tako da ja, scena na splošno je pa zelo v redu v Sloveniji in jo podpiram, tako da ja, samo malo več zabav je treba. Moje mnenje o slovenski elektronski sceni bi rekel, da je premalo žurov, ker je tudi odvisno tudi od ljudi, kaj poslušajo. Nažalost nas je bolj malo in za hardcore in hard techno sceno bi rekel, da nas je še bolj malo, ker ljudje niso za tako agresivno muziko, kaj malo žal, ker je res fenomenalna muzika. Več tovrstne zabave in kakšno ime več iz tujine. Sedaj, ko smo se bolje spoznali, pa malo spregovorimo, čemu je namenjena ta oddaja. Kot že vemo, je bilo leto 2020 kilavo, če se lahko tako izrazim. V tem času smo stkali nova poznanstva in prišlo je do ideje po sodelovanju in želji, da ustvarimo nekaj novega za slovensko elektronsko sceno. Lahko bi rekli, da je bil usoden tisti hit. Saj vemo, o čem govorimo, ne? Ja, pa še kako vemo. Vse takrat smo potovali od techna do hardcora. Nekaj pa je le uspelo v lanskemu letu, bi lahko rekli. Se strinjaš, Luka? Se strinjam, ja. Kot že menjeno, takrat sva spoznala organizatorja Fossa in skupaj smo prišli do ideje o oddaji, ki bi povezala našo sceno, elektronske glasbe, nastopajoče in vse, kar se tega tiče. Seveda, da bomo v prihodnosti oddaji poskušali govoriti tudi o zabavah, tako kot pri nas, kot v tujini. Če nam bo leto dopuščalo, se bomo javili za dogodkov, čakajo nas intervjuji, reportaži in še veliko več. Da pa ne bomo povedali vse v prvi oddaji, se raje prepustite presenečiti. V načrtu imamo veliko dobre vsebine, nagradnih igrih in še več. Za naju je ta oddaja neka povsem nova izkušnja, saj pred tem še nisva sodelovala pri takem projektu, niti nisva bila pred kamero, ampak midva verjameva, da se bova tekom oddaje izboljšala. In sicer je do ideje prišlo nekoliko prej, saj smo se spoznali zaradi festivala Alles kaputt, ki bi moral biti v lanskem letu, že takrat smo se pogovarjali in izmenjavali ideje. A kot rečeno, končna odločitev o sodelovanju je prišla po hribovskem žuru in tako smo se odločili, da skupaj nekaj ustvarimo. In tako je prišla ideja za tovrstno oddajo, menim, da smo dobra ekipa in da nam bo to uspelo speljati. Sedaj pa se odpravimo k lanskemu letu, ki nas je zelo zaznamovalo. Zabav v Sloveniji ter drugod skoraj ni bilo. Bilo je nekaj svetlih izjem, a vsekakor premalo, da bi lahko sprostili vso našo odvečno energijo. V Sloveniji je bilo napovedano nekaj obetavnih veselic, če jih naštejemo: Maribor Goes Hardcore, Mariborska Pranica, Eko Festival, Alles kaputt, We Meet with Style in še kaj bi se našlo. Letos smo se najbolj veselili ponovnega najtršega dogodka na prostem, in sicer Alles kaputt, ki bi tokrat bil že 8. po vrsti, a nam je korona vsem prekrižala načrte. A kljub vsem odpovedanim dogodkom smo prišli do neke akcije. Na letališču Maribor se je odvil čisto pravi techno večer, Terminal Fest. V septembru smo se v Braslovičah odpravili na pravo potovanje skozi hardcore, kjer so nas ob najtrši glasbi razgibali Paimon, Spranex, Dark Phoenix, DJ Skullbasher in Bane. Da bomo malo obujali spomine, pa si lahko ogledamo video utrinke tega najtršega dogodka.
nekje na neznani lokaciji ob neznanem času se je zgodilo popotovanje od tehna preko hard techna do hardcora. To je žur, ki sva ga omenjala že na začetku. S techno glasbo so nas razvajali Vestax, Lilson, Prio, Milenko Vujašin, zatem so ritmi skupaj s Tanči kar poskočili. V svojem stilu pa je nadaljeval Jan Sofirs. HKH je nekje v nočnih urah prevzel vajeti in pospešil tempo. Tako smo se odpravili v nekaj urno hardcoranje po konkretnem techno vodu. Spranek nas je začel z Anger Fistom, pejmo s čisto pravo hardcore industrial pravnico, zaključil pa je DJ Scott Basher. Seveda pa brez primernega zaključka ne gre, zato je ekipa Foss pripravila tudi video utrinke, pa si poglejmo. To je bilo nekaj zabav, ki jih je ponudilo leto 2020. Smo pa lahko v tem letu slišali 4 prenose, in sicer 3-krat prenos mariborske pravnice, Washing Stream, We Want You To Listen. V prvem prenosu, ki se je dogodil v maju, smo lahko prisluhnili naslednjim hard techno borcem: Dragon Hong, Dominic, Michael Lam in Mark the Virus. Uvodni štikel je bil od Cardi B, Bodak Yellow, ki ga je skupaj s Sepromatikom remixal Jan Sofirs. Za zaključek pa je Jan prispeval še lasten štikel Hydra, ki ga je remixal Instigator. Pa kar skočimo na kratek video izsek. Sedaj se pa odpravimo na drugo pranje, ki se je zgodilo v mesecu juliju, kjer smo se odpravili na pot od techna pa do hard techna z izvajalci Syntix, aka Syndromic, Meko, ponovno je bil z nami Dominic, ki nas je popeljal v hard techno vode in zadevo pospešili. Pridružil se nam je Foss Resident, Mark M, ki nas je razvajal s svojim stilom,
gost večera Matthew iz Slovaške, je pa pripravil čisto pravo pranje. Zaključno pesem pa je bila od Jonathana Dimija z naslovom Music Please, komad, ki ga je miksal Jan Sofirs. Are we on the air? Yes, you are. Hello, Ma. I like to hear a new beat on the request line. Okay, you got it coming up. In kaj se zgodi, če na obisk iz Madžarske prije kolega in se nekaj prijateljev zmeni, da bodo šli na pivo? In nič, najameš agregat, rezerviraš hrib, spakiraš opremo in pripraviš prenos v živo. Ravno to se je zgodilo na petek 11. septembra lanskega leta. Uvodni set je prispeval Jan Sofirs, naslednjih 6 ur pa smo lahko uživali v izbrani hardcore glasbi z vinil, ki jih je vozil DJ Pemon. Pa si kar poglejmo kratek izsek iz najtršega prenosa v Sloveniji. Četrti prenos pa se je zgodil na koncu korone leta 2020 in sicer 12. decembra. Ja, žal pa ni šlo vse po načrtih, tako da je bilo potrebno drugi del prenosa zaradi blokade YouTuba ponoviti teden kasneje in sicer 18. decembra. Takrat je bil razplet kar obširen, saj skupni prenos je presegal 13 ur, najboljše glasbe z domačimi in tujimi artisti. V prenosu pa so nastopili Bihard iz Avstrije, Helix iz Madžarske, Crazy Caz iz Anglije, Audiodrama iz Nemčije, TKG iz Japonske, Katarina Halloran iz Hrvaške ter Dragon Hong iz Slovaške. Domača scena pa je takrat ponudila Tamči, Agaro, Plaza in Siknota, ki je pripravil čisto pravi industrial techno set. Za konec pa smo lahko posluhnili najtršim ritmom hardcora, ki ga je pripravil Pejmon. To je bila res mednarodna zasedba, ki nas je popeljala na več kot 13 urno popotovanje skozi trše ritme elektronske glasbe. Naj še omenim, da je uvodni komad prispeval techno-guru Gumija z naslovom Japan, zaključnega pa Bentek z naslovom Requiem for a Dream. Pa si poglejmo še krajši video.
Vabimo vas, da si vse prenose in druge videotrinke pogledate na Fossovem YouTube kanalu, kjer občasno dodajamo tudi starejše videoposnetke, da lahko malo obujemo spomine. Vse prihodnje načrte boste lahko prebrali na Fossovem Facebook strani ali pa na spletni strani factorofsound.si. Pa se vrnimo še malo nazaj na poletje. Poleg Terminal Festa so naši težkokategorniki nastopili še v tujini. Na dan 10. julija se je Foss ekipa odpravila na hard techno dogodek na Madžarskem, kjer je nastopil Jan Sofer, z družbo pa so mu delali Bentech, Ben Harder, Tilt Hammer in drugi. Pogledali si bomo kratek video njegovega nastopa, celoten pa je na voljo na Fossovem YouTube kanalu. Drugi dogodek se je prav tako dogodil na Madžarskem, in sicer kar 4-dnevno CSC srečanje ob Hardcore in Krancu. Nastopala sta Fossova rezidenta Paimon in Spranex. Žal pa je bil dogodek v znamenju korone in policijske racije, saj so dogodek za 24 ur prekinili ravno v času, ko je svoj nastop zaključoval Spranex. Pa si kar pogledamo krajši izsek. Here we go. Po policijski seansi so se odločili zabavo nadaljevati kar v kempu, kjer je vajeti prijel Paimon in zbrano druščino popeljal skozi hardcore ritme. Kljub vsemu pravita, da je bil dogodek nepozabno doživetje, pa si kar poglejmo kratek izsek. Seveda pa sta oba posnetka v daljši verziji na Fossovem YouTube kanalu.
nekako smo uspeli pregledati lansko leto. Verjamem, da nam je šlo kaj iz radarja, zato pozivamo vas, gledalce, da nam do naslednje oddaje pošljete tudi svoje predloge, koga bi želeli spoznati, kaj bi želeli slišati, kakor katera druga vprašanja. Obljubimo vam, da se bomo probali potruditi po vseh močeh in uresničili vaše želje. Sedaj pa pojdimo na povsem novo tematiko. Na aplikacijo, ki je luč sveta ugledala v letu 2019. Aplikacija Factory of Sound, preko katere lahko pridobite različne informacije o prihodnjih dogodkih in še več. A na žalost zaradi trenutnih razmer aplikacija ni bila tako ažurna, kot bi si želeli, a obljubljamo, da se bomo v prihodnosti bolje potrudili z nadgradnjo aplikacije in dodajanjem nove vsebine. Aplikacija je na voljo za pametne telefone z Androidnim operacijskim sistemom, dobimo jo preko Google Play trgovine in za tudi Huawei telefone na App Gallery. In upamo, da v prihodnosti tudi za iOS telefone. Kaj pa aplikacija sploh ponuja? Ponuja informacijo o Factory of Sound, novosti o prihajajočih dogodkih, dejstva, dodatno vsebino in drugih informacij, povezane z FOSS delovanjem. Kar je pa še najbolj zanimivo, je to, da bogati različne tiskovine ter prikazuje dodatno vsebino, kot to lahko vidimo na zaslonu. Torej, ko boste aplikacijo naložili na svoj pametni telefon, na grafikah poiščite znak, ki ga že lahko vidite na ekranu, znak plus v zaobljenem kvadratku. Svojo mobilno napravo oziroma fotoaparat usmerite proti grafiki in aplikacija vam bo pokazala dodatno vsebino. Da je pa še bolj vse skupaj bolj zanimivo, lahko s kontrolnimi gumi nadzirate karakterje, ki so se prikazali. Za vas smo pripravili kratek predstavitveni video delovanja v aplikaciji. Zdaj vam bova predstavila še najin projekt, na katerem delava že v 2019. Gre se za rave stran na Instagramu, Rave Society. Do tega je prišlo pa tako, da enega večera v dijaškem domu nisem imel kaj za delati, sem preštudiral, da bi lahko ustvaril eno rave stran. Ampak da ne bi zdaj sam pri tem, ker če sta dva je lažje, sem povabil še mojega prijatelja Lukata zraven, on se je strinjal.
on je izbral potem tudi ime. No, tako se je začela ta zgodba, ampak dam besedo Lukatu. Luka, povej ti kaj več. Hvala, da si me povabil sploh prvo. S projektom sem začela 11. novembra 2019. Med tem časom sem imela malo pauze, ker nisem še vedela, kaj bi točno začela objavljati. Med zdaj med karanteno je bil puhno časa in sem prišla do ideje, oba malo bolj rada hiter ritem in sem začela objavljati vse od techno do hardcora, vsake toliko kak mimo vmes, ki se radi nasmejemo. Projekt je začel časem kar dobiti sledilce in počasi kar uspeva to nama, tako da sem kar vesel, kaj sem imela dosegla v letu 2020 in sem hvaležna za vse. Upam, da tudi vi boste nama zasledili. Upava, ja, še več uspehu. In kot smo obljubili, smo za vas pripravili nagradno igro. Podarili bomo 2 majici. Eno od Rave Society, ki zaradi tehničnih težav še ni na ogled, ampak bo super, zato se pustite presenetiti. In drugo majico vidimo tukaj, je od Factory of Sound, dobimo jo v beli in v črni. Kdor bi želel sodelovati, naj obišče Rave Society Instagram profil, link se je ravno kar prikazal tu spodaj, je pa tudi v komentarju. Kar moraš storiti, je, da všečkaš profil Rave Society ter deliš sliko z majico, katero bi želel imeti na svojem profilu oziroma na storju, obenem pa označiš Rave Society. Med vsemi sodelujočimi bomo v naslednji oddaji izžrebali 2 srečneža, ki bosta prejela vsak svojo majico. Seveda se pa vse FOS in RS majice dobi na spletni strani factoryofsound.si. Na voljo so majice, puloverji in zastave. V prihodnosti bomo imeli še kaj izdelkov, zato kar pridno spremljate novosti. Sedaj pa nadaljujemo s prav posebno tematiko. Saj bomo poskušali v vsaki oddaji predstaviti po en film, ki je povezan z rave sceno. Tako boste lahko spoznali, kaj je do sedaj nastalo, obenem pa ti filmi nekako predstavljajo in upodabljajo obdobje in čas, kjer je bil film posnet. Prvi v vrsti je film z originalnim naslovom Groove. Uradna slika filma se je tudi prikazala na zaslonu. Film nas popelje v ozadje noči v San Franciscu, v ozadje totalne rave scene. Lahko bi rekli, da prikaže, kako so se tovrstni dogodki pričeli izvajati v Združenih državah Amerike, pod radarjem in v prepovedanem območju. Preko enega spletnega sporočila se je širila beseda, da se bo odvila velika rave zabava v zapuščenem skladišču. V filmu nastopa nekateri poznan Johnny Digweed, ki tudi prispeva zvočno podlago. Torej, Groove nam pove zgodbo o večernem ravu, razdeljenju v posamezne odseke, nastopi DJ-jev, resnično življenje DJ-jev, dojemanje obiskovalcev, droge in še kaj. Kateri so DJ-ji, ki nastopajo poleg John Digweeda, pa boste ugotovili sami. Več pa si lahko pogledate v napovedniku. How are we looking outside? We got a shady hotel across the street and a little bar on the corner. Looks like we're a go. Wait a minute, I got one more thing. Police station's 3 blocks away. Remember, no obstacles. Only challenges. Hey guys, this party still happening or what? Voicemail. Digweed just walked in with a fresh crate of vinyl. They'll be emailing about this one for years.
Come on, it's your first time. You gotta get into it a little bit. Forget it. I'm not parking here. Relax. It's just the map point. Oh, the map point. Who would want to go to a party that actually lets you know where it is? I can leave if I don't like it. I don't think that's gonna be a problem. Chaos is about to become order. Watch your step, straight ahead. It's on, it's on. I'd like to buy a vowel. E or A? What's going on here? What'd you tell him? Me and my partner are celebrating the opening of our new office space. This will be the sales offices. Have I showed you reception? Feels good, doesn't it? You know, everyone here knows what's going to happen to you, so whatever you need to do, feel free. Okay. 4, 3, 2, 1! This is good. Here, get him to drink this. He's gotta get something down. What's going on? If there's one thing you learned tonight, I hope it's this. It ain't over till the last record spins. Oh, no, thank you. I'm fine. Oh. You can relax. It's just a party. Sedaj, ko smo si pogledali napovednik, pa vas povabim še k ogledu filma. In sicer zadnja scena, skupaj z Johnom Digweedom ter komadom Heaven Sent, ki je tudi uradna zvočna podlaga filma, pa kar pojdimo. Ko pa smo že pri Johnu, naj še povemo, kdo to sploh je. John Digweed je britanski DJ in producent, rojen na prvi dan leta 1967. V letu 2001 je bil prvi na lestvici DJ Magazine kot najboljši DJ na svetu.
V svojem času je sodeloval s Sašo in Nikom Muirom kot Bedrock. Bedrock pa je britanski duo, kot že rečeno, ga sestavlja John Digweed in Nick Muir, ki je sproduciral veliko znanih štiklov, kot na primer For What You Dream of in Voices. John je izdal številne albume, komade in vse do leta 2013 bil del lestvice DJ Magazine. Če bi želeli še kaj več vedeti o njem, pa hitro na YouTube ali pa kar do strica Googla. Pa prisluhnimo še enemu njegovemu singlu, ki ga je posnel kot Bedrock z naslovom For What You Dream of. To je bil film The Groove in John Digweed
Za konec bomo še omenili skupino Scooter, ki je v lanskem letu izdala novo skladbo, ki že s svojim naslovom povzame celotno leto. Zaradi korone je lansko leto bilo bolj kot ne odpisano. Večinoma časa smo preživeli doma, odpovedi dogodkov pa so si sledile ena za drugo in kot že naslov skladbe pove, Fuck 2020. Zato si želimo, da bo letošnje leto minilo z boljšo energijo in kakšnimi zabavami in verjamem, da si jih že vsi želimo. Saj je pomanjkanje že pravo in naj na hitro omenim še to, da je letošnji Ales Caput že v načrtu in se že pospešeno dela na njegovi izvedbi. Zato upajmo, da nas bo korona zapustila in da bomo dogodek lahko speljali. Čaka nas lepo presenečenje na razporedu nastopajočih, tako da že komaj čakam, da bo dogodek tudi uradno objavljen. Tega se tudi sam veselim, saj se obeta prava dogodivščina. Predno se odpravimo na zaključno pesem Scooterjev in se z Lukom posloviva, bi se radi zahvalili tiskarni Okomaj Media za tole zastavo, ki jo vidimo na mizi. Vabimo pa vas, da vse všečkate oddajo. Dodajte pa kak komentar in povejte vaše mnenje. Če pa vam je bila oddaja toliko všeč, pa lahko tudi delite, ne bomo nič jezni. Sedaj pa vam z Žakom želijo vse lepo v letošnjem letu, naj se zabave že pričnejo, predvsem pa zdravje in sreča, pozdrav z moje strani in se vidimo naslednjič. In še pozdrav z moje strani, sedaj pa prisluhnimo Scooterjem in pa Fuck 2020 skladbi. Lep pozdrav! I don't give a penny. Fuck 2020! Posse! United we stand! First we save the rave, then we save the world. We got the power! A nightmare came true. The worst year ever. Like everyone's insane. Insane in the membrane. We're running till we can't no more. No obstacle can hold us back. You know we're unstoppable. It's not impossible. We strive for more. Keep running 'cause we know we're unstoppable. We're running till we can't no more. No obstacle can hold us back. You know we're unstoppable. It's not impossible. We strive for more. Keep running 'cause we know we're unstoppable. Here we come! Yes! We won't ever stop. The next tune we drop, we don't give a penny. Fuck 2020! We're running till we can't no more. No obstacle can hold us back. You know we're unstoppable. It's not impossible. We strive for more. We keep running 'cause we know we're unstoppable. Yeah! We're running till we can't no more. Feeling like fools. Hold us back. You know we're unstoppable. It's not impossible. I hate all the rules. Running 'cause we know we're unstoppable. We won't ever stop. The next tune we drop, we don't give a penny. Fuck 2020! Fuck 2020!
like chained to a dead camel. Ah.